Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lep pozdrav vsem skupaj iz športne dvorane Lukna, kjer bomo nocoj spremljali rokometni turnir v ženski konkurenci oziroma Memorial Hilde Schweiger 2015. Gre za tradicionalni turnir, ki je posvečen oziroma organiziran v čast preminuli športnici Hildi Schweiger, ki je takrat še igrala Hazeno, to je podobna igra rokometu. Ta igra se je igrala do leta 1948. To ime smo vzeli od Čehov. In ena izmed prvih, ki so v Mariboru igrale Hazeno, je bila Hilda Schweiger. No, potem ko je Hilda Schweiger preminula leta 1977, pa je naslednje leto rokometni klub Branik prvič pripravil Memorial Hilde Schweiger, ki se organizira vsako leto in tudi letos bomo ta rokometni turnir videli, torej v športni dvorani Lukna. Pospremili bomo prvo tekmo tega tekmovanja in sicer tekmo med ženskim rokometnim klubom Branik in rokometnim klubom Lokomotiva Zagreb. Ostali dve ekipi, ki še sodelujeta na tem turnirju, pa sta rokometni klub Zagorje in rokometni klub Trešnjevka Zagreb. Sistem tekmovanja je takšen, da se prvo odigrata dve polfinalni tekmi, torej pari so znani, Branik proti Lokomotivi Zagreb in Zagorje proti Trešnjevka Zagreb. Torej, na to pa se najboljši ekipi uvrstita v finale, slabši pa v tekmo za tretje mesto. Pravkar pa se je pričela odvijati, torej, prva polfinalna tekma, ki jo spremljamo tudi na televizijskih ekranih. Naj povem obe zasedbi rokometašic pri domačih, torej za Branik igrajo Daniela Kreft, Tina Gomilšek, Tjaša Trobas, Mija Žel, Stela Mateša, Blanka Krajnc, Nina Abramovič, Nina Horvat, Cita Obrežan, Anja Bratanič, Barbara Borovčak, Nika Kelc in Kaja Žunec. Domače pravkar tudi pri žogi in organizirajo njihov prvi napad, medtem ko so gostujoče rokometašice že zapravile prvo priložnost. Za gostujoče, ki igrajo v modri športni opremi, nastopajo Bernarda Čalošič, Ana Debelič, Ivana Markov, Ana Ulašič, Iva Petković, Nikolina Tvorič, Nives Klobučar, Marina Razum, Ana Krompič, Marija Ljubičič, Valerija Kralj, Leonarda Kapetanović, Dora Kalaus, Larisa Kalaus, Marija Semren in Ivana Krešič. Rezultat torej še vedno nič proti nič, teče druga minuta srečanja, zaenkrat pa pri žogi gostujoče rokometašice, ki so pravkar ponovno zapravile priložnost za morebitnih ena proti nič in sedaj branikovke drvijo v nov napad. Videli smo torej že tri zapravljene priložnosti, dve na strani Zagreba in eno na strani Branika. Zdaj pa bodo branikovke poskušale priti do prvega zadetka na današnjem srečanju. Stela Mateša v vlogi organizatorke igre oziroma srednje zunanje. Zdaj pa proti napad za Zagrebčanke, da vidimo, kaj se lahko izcimi iz tega. Strel in zadetek. Prvi zadetek za Zagreb, zadela pa je številka 23 Dora Kalaus za ena proti nič. Zdaj so v novem napadu domačinke. Mateša. Sedaj je tam poskus, prodor in zadetek. Ena proti ena, Mija Žel, kapetanka domače ekipe, je izenačila rezultat na ena proti ena. V novem napadu pa Hrvatice. Sedaj naše rokometašice postavljene v obrambno postavitev 6-0. Da vidimo, kaj bodo razpletle iz tega Hrvatice, ki zdaj krožijo okoli slovenskih vrat oziroma vrat rokometnega kluba Branik. Streli zadetek. Nov zadetek v prid Zagrebčanki. Rezultat je sedaj 2-1 za Zagreb. Teče pa četrta minuta srečanja. Mateševa je pri tem bila nepravilno zaustavljena in zato žoga ponovno pripada branikovkam, ki pletejo mrežo okoli zagrebške obrambe. Tam je poskušala
Borovčakova. Pa Mateša. Ono Mateša podaje na stran. Strel in mimo vrat. Tokrat je poizkusila svojo natančnost Daniela Kreft. Vrgla proti vratom Zagrebčank sicer z težkega položaja in žoga je šla mimo vrat in ostaja pri rezultatu 2-1 za gostujočo rokometno ekipo. Sedaj pa v novem naletu rokometašice iz Zagreba. Ja, zvita poteza, tukaj so poizkušale izigrati mariborsko ekipo, vendar so bile nepravilno zaustavljene. To je nova priložnost za Zagreb, 3-1. Ja, potrebno je omeniti, da so Zagrebčanke izjemno močna ekipa. Prejle sem se pogovarjal s trenerjem rokometnega kluba Branik in je dejal, da vsekakor lahko ciljajo na prvo mesto oziroma preboj v finale, ampak da bo izjemno težko, kajti ekipa iz Zagreba je še lani igrala v Ligi prvakov. In to je samo potrditev dejstva, da so rokometašice Zagreba izjemno izkušene, imajo torej tudi evropske izkušnje in težko se bo kosati z njimi. Zdaj pa bo Mateševa imela prvo 7-metrovko za domačo ekipo. Da vidimo, če je to priložnost za znižanje rezultatske razlike. Tako je, 3-2. 3-2. Branikovke so se približale na zgolj eno točko razlike in zdaj bi bilo potrebno preprečiti tale napad Zagrebčank, ukolikor bi želele stremeti k zgodnjemu izenačenju. Smo namreč v 6. minuti srečanja, torej obe prvi polfinalni tekmi trajata 2x25 minut, finalna in tekma za tretje mesto pa bosta trajali po 2x30. Medtem pa so gostujoče rokometašice zvišale rezultat na 4-2. Tam pa poizkuša Željeva, pa sedaj Mateša. Mateša strelja z velike razdalje, ampak uspešen blok strani Zagrebčank in žoga je po odbitku ponovno v rokah rokometašic iz Branika. Potrebno je omeniti tudi, da ekipa iz Zagreba nima več tako dobre zasedbe, kot jo je imela lani v Ligi prvakov. Kar nekaj je takšnih, oziroma skoraj vse najboljše igralke so zaradi finančnih težav ženski rokometni klub Lokomotivo Zagreb zapustile. Zdaj pa nov napad za omenjeno ekipo, ki prihaja iz sosednje države, da vidimo, kaj lahko sedaj pripravijo v temle napadu. A naše rokometašice se kar dobro postavljajo in tako onemogočajo nasprotniku, da bi prebil do gola. Medtem pa nov poizkus Zagrebčank je bil zapravljen in to je kot voda na mlin za naše rokometašice, ki sedaj poskušajo z novim napadom. Prekršek nad Borovčakovo in žoga ponovno pripada Branikovkam. Mateša, naslej Borovčakova, ponovno Mateša. Borovčakova proti Željevi, Željeva poizkuša, vendar tokrat našim rokometašicam ni uspelo prebiti do vrat, bile so ponovno nepravilno zaustavljene. Pa zdaj poizkus, ponovno z malce večje razdalje strani Borovčakove. Zdaj je to protinapad za Zagreb, ki bi ga morale naše onemogočiti, ampak to je 5-2. Uspešne so bile torej ponovno Zagrebčanke in zvišale vodstvo na +3. Smo pa v 8. minuti srečanja, da vidimo, kaj lahko pripravijo Branikovke oziroma s kakšno taktiko se bodo sedaj zoprstavile nasprotnicam, ki so sijajno začele ta prvi polčas. Ja, dobra poteza sedaj. Mateša je tam dobro podala svoji soigralki, ki je zadela prečko in gol. Tako da izjemno lepa poteza
Rokometašic iz ženskega rokometnega kluba Branik, pa ravno sem torej govoril o taktiki oziroma kakšno potezo bodo izbrale, da bodo lahko premagale Zagrebčanke in videli smo torej sijajno kombinacijo dvojice, ki je skovala prejšnji napad. Zdaj pa nova zapravljena priložnost Zagrebčank in rezultat še vedno 5-3. Naše rokometašice torej odlično zaenkrat kljubujejo nasprotnicam, ki so se danes pripeljale v Maribor iz Zagreba. Željava, pa Mateševa, pa Željava poizkuša tam ponovno zaustavljena strani kar dveh nasprotnih rokometašic. Borovčakova. Sedaj Mateša. Mateša je poizkušala, skoraj da je izgubljena žoga, vendar naše ohranjajo vse skupaj v svoj posesti. Strel in odlična obramba na drugi strani, strani zagrebške vratarke. To je sedaj priložnost za protinapad, ampak kar hitro so se naše postavile v obrambno cono, tako da morajo sedaj Zagrebčanke ponovno začeti vse skupaj od začetka. Sedaj ta napad organizira Larisa Malaus, Kalaus, prav tako tudi njena sestra in zapravljena priložnost strani Zagrebčank in ponovno pri okroglem ustju Branikovke. Smo v 11. minuti srečanja. Časa je torej še več kot dovolj, da tako ena kot druga ekipa pride do številnih zadetkov in težko je sedaj napovedati zmagovalca. Lahko pa rečemo, da obe ekipi zaenkrat delujeta dokaj enakovredno. Mateševa poizkuša strelom proti vratom, vendar odlična blokada strani Zagrebčank, pa potem poizkus še enkrat je tam poizkušala kapetanka Željava, ki je bila nepravilno zaustavljena in to je nova velika priložnost iz 7 metrov za ženski rokometni klub Branik. Mateša strelja in odlično. 5-4, smo pa v 11. minuti in zgolj en gol še torej rokometašice iz Branika loči do izenačenja. Ponovno so postavljene v obrambno vrsto 6-0, so se postavile sedaj, da vidimo, če bodo Zagrebčanke vendarle sedaj našle pot v mrežo. Strel in tokrat mimo vrat, poizkušala pa je na strani Lokomotive Zagreb Ana Ulašić. Tam prodira Željava. Žoga bo ponovno pripadala Mariborčankam. Mateša. Borovčakova. Stella Mateša. In zdaj bomo malce počakali. Ja, tam je sodnik miril zagrebskega trenerja, ampak srečanje bomo očitno brez kakršnihkoli nevšečnosti kmalo tudi nadaljevali. Sodnik je dal znak. Mislim, da bo ena izmed Zagrebčank izključena. Tako je. Številka 8, to je Ana Ulašić, je očitno naredila napako in sedaj bo za 2 minuti izključena iz tega igralnega časa. Sedaj pa ponovno na potezi Branikovke. Ja, Željeva pa ponovno tam objemu dveh nasprotnih rokometašic. Očitno so torej uvidele, da je Željeva izjemno močna, ena na ena in tehnično dovršena igralka. Ponovno prekršek nad omenjeno rokometašico. Mateševa pa v vlogi popolne organizatorke. Zdaj sledi kakšen zanimiv zadetek. Z lobom je ugnala rokometašica Branika nasprotujočo branilko mreže in rezultat je sedaj 5-5. Rezultatsko smo torej povsem na začetku.
Zadela pa je torej iz desnega krila Tina Gomilšek. A, to je bil zares sijajen zadetek Gomilškove. Zdaj pa tam nekaj agresivne igre oziroma nepravilnega zaustavljanja tudi strani rokometašic iz Branika. A sedaj Kalausova poizkuša, podaja proti drugi Kalausovi, streli, ja, tudi tokrat zanimiv zadetek oziroma nasprotujoča igralka je ponovila vajo njene nasprotnice in na enak način zadela za 6-5. Zagrebčanke so ponovno prevzele vajeti v svoje roke oziroma povedle na tem obračunu, torej prvem polfinalnem obračunu Memoriala Hilde Schweiger. Strel, tokrat odlična obramba zagrebške vratarke, ampak domačinke so ponovno prevzele žogo v svoje roke. Ja, pa nov zadetek strani Mariborčank. Na levem krilu je dobro merila Daniela Kref, številka 3. In domačinke so ponovno poravnale izid na 6-6. Vse skupaj torej vendarle ne bo tako, kot so nekateri prej napovedovali in rokometašice iz Branika zaenkrat zares dobro kljubujejo nasprotnicam. Strel, na to pa prečka, poizkušala je številka 31 Ivana Krešič. Vendar prečka je tokrat rešila Mariborčanke, da ohranjajo rezultat 6-6. Je pa bil storjen prekršek. Zagrebčanke bodo s tem imele sedaj sijajno priložnost, da ponovno prevzamejo vodstvo. Ja, to je tudi storila rokometašica Bernanda Čalušič, ki je zvišala na 7-6. Ampak nič ne de. Branikovke lepo počasi sedaj načrtujejo nov napad proti zagrebški obrambi. Mateševa, pa Boročakova, pa Mateševa. Tam poizkuša strelom proti vratom Tjaša Trovas, vendar to bo 7 metrovka. Nepravilno je bila zaustavljena in Stela Mateša bo ponovno prevzela odgovornost v svoje roke in poskušala premagati nasprotnico v vratih. Stela Mateša se že pripravlja za izvedbo tega strela in zadetek. Levi vratarkin kot je zadela in Iva Petković je bila premagana. Ponovno rezultat 7-7. Smo pa v 16. minuti izjemno izenačen dvoboj, torej spremljamo omenjenih dveh ženskih rokometnih klubov. Kalausova. Sedaj sestri Kalaus kombinirata poizkus strela proti vratom, ampak tokrat se je dobro znašla Abramovičeva. Pa Zagrebčanke sedaj obračajo stran, ampak neuspešno in žoga bo ponovno pripadala mariborskim rokometašicam, ki so sedaj imajo sijajno možnost, da prevzamejo vodstvo na tem srečanju. To bi bilo seveda vsekakor dobrodošlo za številne domače navijače, ki so se zbrali v športni dvorani Lukna, da pospremijo rokometašice iz Maribora. Nov prekršek, tokrat nad Tjašo Trobas in žoga pripada Branikokam. Borovčakova, pa Mateševa, ponovno Borovčakova. Prekršek, ki ga je naredila Kalausova nad Borovčakovo, Mateševa pa z kakšnih 7 metrov oziroma 8-9 metrov proti vratom Petkovičeve in rezultat 8-7 za Branik Maribor. Štajerke so prevzele vodstvo, smo pa v 18. minuti srečanja. Ali je to priložnost, da torej Mariborčanke pridejo tudi do kakšnega še višjega vodstva in se uvrstijo v finale današnjega turnirja. Ampak ne zaključujemo seveda prehitro. Sedaj so prvič prevzele vodstvo, Zagrebčanke pa ne bodo kar tako vrgle puške v koruzo. Žoga bo pripadala
rokometašicam iz Zagreba. Sedmih metrov bo streljala Bernanda Čalušić, ki je danes že večkrat potrdila svojo natančnost. Čalušićeva, podobno kot pri prejšnji 7 metrovki, za 8 proti 8. In v 19. minuti so torej Zagrebčanke takoj izenačile in zanimivo bo spremljati tale dvoboj vse do konca. Do konca prvega polčasa nas torej ne loči več veliko, še slabih 7 minut. Nato pa še celotni drugi polčas, torej celotnih 25 minut igralnega časa in zanimivo bo videti, katera ekipa bo tista, ki bo boljša in potrdila svojo kvaliteto, tako da se bo uvrstila v finale tega turnirja oziroma memoriala Hilde Schweiger. Mateševa podaja proti Boročakovi, ponovno Mateševa. Mateševa je tam bila ovirana, ovirala jo je Ivana Krešič in žoga ponovno pri Branikovkah. Dobra podaja na rob Fratarjevega prostora, kjer se je odkrivala Daniela Kreft. Žoga pa ponovno pri Mariborčankah. Kreftova je zdaj poskušala malce več kot 6 metrov, vendar merila mimo vrat. Pa sedaj priložno za protinapad Mariborčan. Kreftova drvi v nov protinapad, ampak pravočasno so se vrnile Zagrebčanke. Lahko rečemo pametno storjen prekršek, ampak Mateševa hitro izvaja vse skupaj. Nato pa bo žoga pripadala vendarle Zagrebčankam po napaki Mariborčank in nova možnost za Zagreb, da sedaj povede na tem srečanju. Ja, Mariborčanke so imele sedaj sijajno potezo, potem ko je, mislim, da tam Gomilškova odzela žogo rokometašicam Zagreba. No, zdaj pa tudi Zagrebčanke kažejo, da se ne bodo kar tako umirile zadetki. 9 proti 8 za Zagreb, stopamo pa v 21. minuto. Na potezi so Branikovke, da presenetijo. Zdaj so tudi Zagrebčanke se postavile nekoliko više v obrambni vrsti. Očitno ne želijo pustiti Mariborčankam, da kar tako prebijajo do njihove mreže. Tole pa bo žoga za gostujoče rokometašice, ki so v boljšem položaju, kar se tiče rezultata. Kalausova. Čalušićeva proti Kalausovi. No, Čalušićeva pa sedaj strel strani Ivane Krešič in Mariborčanke gredo v nov protinapad. Gomilškova se bori. Gomilškova je bila ovirana v napadu. Žoga pripada Mariborčankam. Gomilškova, Borovčakova. Pa ponovno vlečenje za dres, tokrat je bila žrtev Mija Žel, kapetanka domače ekipe, pa odzeta žoga strani naših sosedov, ki prodirajo v nov protinapad, strel in mimo vrat. Številka 8, Ana Ulašič se je sedaj preizkusila v strelu proti vratom, vendar ni uspela presenetiti naše vratarke. Sledi pa minuta odmora na pobudo enega izmed trenerjev. Tukaj vidite sedaj domačo ekipo in oba trenerja imata sedaj možnost, da svoje ekipi dasta napotke, kako pristopiti v to končnico prvega polčasa. Do konca namreč ni več veliko in zanimivo bo videti, kako se bo vse skupaj razpletlo. Zaenkrat, kot sem omenil, sta ekipi delovali dokaj izenačeno in če bo tako naprej, potem verjamem, da bomo priča razburljivemu razpletu te tekme oziroma prvega polfinalnega obračuna turnirja v spomin Hildi Schweiger. Obe ekipi se sedaj že zbirata na igrišču, kajti potrebno bo nadaljevati s temle srečanjem, da vidimo, kaj bodo pripravili Mariborčanke, ali bodo uspele ponovno poravnati izid in
se posneti tudi v morebitno vodstvo. Zgolj en gol jih torej loči do izenačenja, kar bi bil dobra popotnica za nadaljevanje v drugem polčasu. Smo pa torej v 21. minuti. Mateševa poizkuša. Mateševa je predala žogo Željevi. Pa zdaj tam Kreftova. Zdaj priložnost za Mariborčanke. Žoga bo ponovno pripadala našim, potem ko je bila nepravilno zaustavljena nekatera izmed branikovk. Pa da to prekršek. Sicer je še uspela streljati Tjaša Trobas, vendar to bo 7 metrovka, zadela je prečko, ampak branikovka je ponovno pri dobri priložnosti za izenačenje. Stela Mateša proti Petkovičevi, ja, lepo je streljala, oziroma skoraj da lobala Zagrebčanko in poravnala izid na 9-9. 22. minuta, rezultatsko pa smo ponovno spet na začetku. Kalauseva. Čalušičeva, ponovno Kalauseva. Danes imamo torej v zagrebški zasedbi dve dekleti s priimkom Kalaus, to sta Dora Kalaus in Larisa Kalaus. Medtem pa poizkus strela proti vratom, vendar še prej prekršek nad Čalušičevo. Tako da žoga pripada Zagrebčankam. Sodnik pa zahteva, da naj se žoga vrne na zahtevano polje. Strel proti vratom, ja, zelo natančno, Ana Ulašič za Zagreb in rezultat 10-9. Boročakova, na drugo stran. Sedaj so naše poskušale preko desnega krila, na to pa v sredino in streljala je Tjaša Trobas, vendar dobra zaustavitev strani Ive Petković. Zdaj pa Zagrebčanke drvijo v nov protinapad, nekaj napake na srečo branikov, tudi na strani Zagrebčank in tale protinapad se je izjalovil, rezultat še vedno 10-9 za gostujočo ekipo iz Zagreba. Pri žogi pa sedaj Čalušičeva, ki predaja Kalausovi, pa sedaj prenos na levo krilo, pa ponovno poizkus strani Zagrebčank, številka 29, zanesljivo Marija Ljubičič za 11-9 in Mariborčanke so sedaj v zelo težki situaciji z dvema goloma, izgubljajo in zdaj bi morale zadeti in ne prejeti zadetka, ukolikor bi želele malce boljšo popotnico za drugi polčas. No, prekršek tam nad Mariborčankam, kar nekaj podpore, zdaj je tudi več tribun na strani branika. Tam pa odzeta žoga strani Zagreba, priložno za nov hiter protinapad Zagrebčank, še prej pa je bil storjen prekršek, sodnik bo, mislim, da izključil eno izmed rokometašic branika. Ja, odhaja z igrišča Tjaša Trobas za 2 minuti in sedaj še številčna premoč za Zagreb. Poleg tega, da že imajo rezultatsko boljši položaj. Ja, očitno nova minuta odmora. Nova minuta odmora, rezultat 11-9. Kaj lahko sedaj trener svetuje rokometašicam iz branika, da bi se kar se da dobro ubranile in tole številčno razliko na igrišču nekako poskušale obrniti tako, da ne bi prejele še kakšnega zadetka. Tam vidite, kar nekaj nasvetov daje svojim izbrankam Nikola Bistrović. Na drugi strani vidite tudi zasedbo na čelu Silvija Ivandije, torej trenerja rokometnega kluba Lokomotiva, ženske ekipe, ki je v rezultatsko boljšem položaju in je danes seveda tudi prišla na Memorial Hilde Schweiger z namenom, da domov odnese kakšen pokal. Danes torej so podeljeni 3 pokali za 3 najboljše ekipe, poleg tega pa tudi nagrada za najboljšo igralko
tega memoriala. Nadaljujemo srečanjem, smo v zadnji minuti, 11 proti 9 za Zagreb. Naše se sedaj branijo samo s petimi rokometašicami. In seveda vratarko, strel in to so seveda Zagrebčanke zdaj s pridom izkoristile. Ana Debelič za 12 proti 9. Do konca ni več veliko, da vidimo, kaj se lahko sedaj izcimi iz tega le napada. Borovčakova prodira, pa sedaj strel tam, bolj proti tlom poizkušala, pa je Daniela Kreft, medtem pa je sirena oznanila konec prvega polčasa. Hvala za vašo pozornost zaenkrat in ostanite z nami takoj po glasih, ko nadaljujemo z drugim delom. Zaenkrat torej v boljšem položaju Zagrebčanke, ki vodijo z rezultatom 12 proti 9. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lep pozdrav vsem skupaj iz športne dvorane Lukna. Za tiste, ki morda niste spremljali prvega polčasa, naj povem, da spremljamo prvi polfinalni obračun memoriala Hilde Schweiger oziroma rokometnega turnirja v ženski konkurenci. Spremljamo pa tekmo med ženskim rokometnim klubom Maribor in rokometnim klubom Lokomotiva Zagreb. Za ženski rokometni klub Maribor, za tiste, ki niste spremljali prvega polčasa, naj povem, da igrajo Daniela Kreft, Tina Gomilšek, Tjaša Trubas, Mija Žel, Stella Mateša, Blanka Krajnc, Nina Abramovič, Nina Horvat, Cita Obrežan, Anja Bratanič, Barbara Borovčak, Nika Kelc in Kaja Žunec. Medtem za rokometni klub Lokomotiva Zagreb nastopajo Bernanda Čalošič, Ana Debelič, Ivana Markov, Ana Ulašič, Iva Petković, Nikolina Tvorić, Nives Klobučar, Marina Razum, Ana Krompić, Marija Ljubičić, Valerija Kralj, Leonarda Kapetanović, Dora Kalaus, Larisa Kalaus, Marija Semren in Ivana Krešić. Delivca pravice na današnjem srečanju pa sta Ivan Čeleš iz Maribora in Davorin Ramšak iz Oplotnice. Začenja pa se torej drugi polčas. Začele bodo naše rokometašice in kot vidite na semaforju je rezultat 9 proti 12. Vodijo Zagrebčanke. Smo pa v prvi minuti drugega polčasa. Obe polfinalni tekmi bosta trajali 2x25 minut. V finalu in tekmi za tretje mesto pa bomo videli igro 2x30 minut. Drugi nalašni par je rokometni klub Zagorje in rokometni klub Trešnjevka Zagreb. Današnji rokometni turnir je torej izjemno močan, na kar opozarjajo tudi organizatorji. Potrebno je torej upoštevati dejstvo, da na primer, če se sklicujemo na drugi par, rokometni klub Zagorje, rokometašice so lani iz Zagorja v Sloveniji osvojile drugo mesto, takoj za Krimom iz Ljubljane. Letos pa jih čaka evropski nastop v prvem kolu pokala EHF z ekipo Lazija Nikosija iz Cipra. Rokometni klub Trešnjevka, ki igra proti Zagorju, torej na drugi tekmi, pa je prav tako dobra hrvaška ekipa, ki odlično dela z mladimi športnicami in po končani prejšnji sezoni so bile nekje na sredini hrvaške lige. No, Lokomotiva Zagreb, ekipa, proti kateri pa zdajle igrajo naše rokometašice v črni športni opremi proti rokometašicam iz Zagreba v modri športni opremi, pa naj povem, da so Zagrebčanke močne že zaradi tega, ker imajo evropske izkušnje, igrale so namreč v Ligi prvakin. Medtem so Zagrebčanke tudi zadele svoj prvi zadetek v tem drugem polčasu in vodijo z rezultatom 13 proti 9. Mariborčanke oziroma Branikovke pa sedaj poizkušajo odgovoriti na njihovo prejšnjo akcijo, nepropovedan način pa je bila zaustavljena Gomilškova in žoga bo pripadala Branikovkam. Mateševa je poizkušala s podajo, na srečo je žoga ostala v posesti Mariborčank, nepravilno je bila zdaj zaustavljena kapetanka ekipe pri Mariboru Mija Žel, Mateša, pa sedaj Željeva strelja in zanesljivo za 10 proti 13, Željeva pa je sedaj padla in sodnik je takoj prekinil čas, ki ga merijo časomerilci,
upajmo, da je Željevo vse v redu, takole na prvi pogled ne kaže nič dobrega, očitno je dobila udarec v obraz, ampak z aplauzi tribun se Željeva vrača nazaj v obrambno cono. Rezultat torej 13 proti 10 za Zagreb. Po zaslugi Željeve je torej rezultatska razlika zgolj še plus 3. Čalošičeva predaja žogo Debeliševi, pa zdaj strel in prečka je rešila Branikoke. Sprva sem mislil, da je žoga bila prek črte, ampak delilec pravice je bil bliže in najverjetneje bolj ve, kako se je vse skupaj razpletlo. Medtem pa strel strani Gomilškove, ampak na pravem mestu Petkovičeva, ki je obranila Gomilškin strel. Nov prekršek, ki so ga naredile Branikovke nad številko 29, Marijo Ljubičič, in žoga pripada Zagrebčankam. Strel proti vratom in odlično, odlično strani Zagreba, 14 proti 10. Ja, tudi ta drugi polčas so bolje začele Zagrebčanke, tako kot v prvem polčasu, ampak na to so se jim v prvem delu Mariborčanke uspele približati. Strel in zadetek. Zadetek strani Maribora, o tem govorim, torej 11 proti 14, zgolj 3 točke še sedaj Branikovke ločijo, da pridejo do morebitne poravnave izida. Strelka v prejšnji akciji pa je bila Daniela Kref številka 3. Zdaj pa na potezi Zagrebčanke. Ljubičičeva sedaj se tam malce poigrava, izgubila je žogo in leta pripada Branikovkam, oziroma takoj so vse skupaj prestregle Zagrebčanke, ki sedaj lepo počasi in umirjeno nadaljujejo z napadom. Smo v 30. minuti srečanja, rezultat pa še vedno 14 proti 11. Čalošičeva. Pa Ljubičičeva. Ponovno Čalošičeva pri žogi. Fernanda Čalošič. Zelo dobro namenja oziroma podaja žogo svojim soigralkam, poskušala je proti Tvoričevi, vendar uspelo je iztržiti zgolj podajo iz prekinitve. 30. minuta srečanja. Strel in gol. Zadetek za Zagrebčanke, ki vodijo s 15 proti 11. Zadela pa je rokometašica številko 14, to je Nikolina Tvorič. Nov prekršek, tokrat v napadu in žoga pripada Zagrebčankam. Strel z razdalje, streljala je Nikolina Tvorič. Dobro se je vse skupaj zdaj razpletlo za domačinke, ki bi morale v tem napadu iztržiti čim več in tako znižati rezultatsko razliko. Žoga še vedno pri Mariborčankah. Torej ženski rokometni klub Branik iz Maribora letos praznuje 55. leto delovanja. Lani pa so se Branikovke po 15 letih vrnile v prvo slovensko rokometno ligo, kjer še sedaj uspešno nastopajo. Letos jim je seveda cilj ostati v tejle prvi slovenski ligi. To bi bil uspeh po besedah trenerja omenjene rokometne ekipe. Medtem pa nov zadetek za Branik. 12 proti 15, smo v 32. minuti. Med strelke pa se je ponovno upisala domača kapetanka Mija Žel. Čalošičeva. Pa zdaj poizkus in zadetek. Ana Ulašič za 16 proti 12. Plus 4 za Zagreb, Mariborčanke oziroma Branikovke pa v novem napadu. Mateševa,
Mateševa poskuša strelom proti tlom, še prej pa prekršek in domače rokometašice ponovno pri žogi. Ponovno Mateševa. Zdaj Kreftova poskuša ponovno prekršek. Smo v 33. minuti. Zdaj Kreftova strelja proti vratom. Žoga je šla mimo gola, pripadala pa bo ponovno domačim rokometašicam. Strel Kreftove, ki se zelo bori, da bi prišla do zadetka, vendar žoga je šla tokrat prek vrat in v novem protinapadu so rokometašice iz Zagreba. Tam je Gomilškova izbila v zadnjem trenutku ter pazila, da ne bi vstopila v vratarkin prostor. Rezultat pa tako ostaja 16-12 in v novem napadu Branikovke, ki sedaj stremijo, da bi čim prej zadele zadetek in se približale 16. golom Zagrebčankam. Mateša. Mateševa podaja proti Gomilškovi, ki je streljala proti vratom, vendar ostaja 16-12. Odlično se je tokrat izkazala številka 27 Marina Razum, ki je očitno zamenjala prejšnjo Ivo Petković v vratih rokometnega kluba Lokomotiva Zagreb. Ponovno pa natančna kapetanka Branikovk, igralka številko 8 Mija Žel, ki je danes vknjižila že kar nekaj zadetkov. V 35. minuti pa je vknjižila 13. in dodala težo na rezultatsko stran Branika. Zdaj pa pletejo mrežo okoli mariborske obrambne vrste rokometašice iz Hrvaške, Ulašičeva. Ja, to je sedaj priložnost za Zagreb in to je sedaj nekaj, kar odgovarja Mariborčankam. Še vedno 13-16, kajti rokometašice iz Hrvaške so zapravile priložnost in žoga sedaj pripada Branikovkam. Željeva proti Gomilškovi. Gomilškova vrača Željevi, Željeva proti Mateševi, Mateševa na levo krilo strel. Vendar premalo natančno za morebitno znižanje rezultatske razlike. Rokometašice Zagreba pa prodirajo v nov napad. Na pravem mestu je bila Tjaša Trobas, vendar žoga bo zdaj pripadala rokometašicam iz Zagreba, ki imajo novo priložnost za zvišanje vodstva. Pri žogi pa Čalošičeva, ki podaja proti Krešičevi, pa Krešičeva vrača zdaj rokometašice Zagreba. V novi priložnosti strel in vratnica, še prej pa prekršek. Prekršek na 6-meterskem prostoru in to bo 7 metrovka za številko 2 Bernardo Čalošič, ki najverjetneje tega meta ne bo zgrešila, ampak dobra obramba. Nina Abramovič je obranila 7 metrovko in si zaslužila aplavz tribun. Nina Abramovič iz Črne gore, ki igra za Branik, je obranila torej 7 metrovko. To pa je kot voda na mlin za ženski rokometni klub iz Maribora, ki se bo sedaj trudil, da iz prejšnje priložnosti izlušči najboljše in zadane v tem napadu. Ja, letos ima ženski rokometni klub Maribor tudi novo vodstvo, torej direktor Matjaž Kramberger, športna direktorica Tanja Dajčman, nekoč igralka Branika, Krima, Elde in Las Palmasa iz Španije, Meca iz Francije in Patrasa iz Grčije, nekoč pa je bila tudi slovenska reprezentantka, tako da izkušnje so v vodstvu rokometnega kluba Branik, kar se tiče ženske ekipe. In zanimivo bo spremljati tudi prihajajočo sezono te ekipe, ki bo igrala v prvi slovenski
rokometni ligi, vse skupaj pa bomo spremljali tudi na BK televiziji. Izmenično se bodo torej izmenjevali športni dogodki, na eni strani prva slovenska futsal liga, na drugi strani pa prva slovenska rokometna liga, in verjamem, da bomo vsi skupaj uživali v teh športnih trenutkih. Rezultat pa zaenkrat torej na tem srečanju 17-13, žoga pa pripada Branikokam. Gomilškova prodira, nepravilno je bila zaustavljena Gomilškova, tako da bo žoga ponovno pri prostem strelu za Branikoke. Tam pa poskuša Željava, kar nekaj borbe tudi strani Branikok sedaj, ki seveda ne želijo pustiti na cedilu domačih navijačev, na to pa sijajen zadetek Željave, ki danes zares blesti v dresu Branika. 39. minuta teče, zdaj so se naše tudi pomaknile nekoliko više in bodo tako stremele tudi čim bolj v napadalno igro ter onemogočala nasprotnikom, da bi prebile do gola, ampak ravno to se je sedaj zgodilo za 18-14. Zadele so Zagrebčanke. Zadela pa je številka 14 na strani Lokomotive Zagreb, to je Nikolina Tvorič. Smo v 39. minuti srečanja, da vidimo, kaj lahko iz tega potegnejo Branikovke. Do konca torej ni več tako zelo veliko, še slabih 16-17 minut in konec torej drugega polčasa in s tem tudi konec prvega polfinalnega obračuna na tem memorialu Hilde Schweiger. Zanimivo bo videti, kako se bo vse skupaj razpletlo. Zdaj je to bil nov prekršek nad kapetanko domače ekipe, torej Željevo. Nova izključitev sledi na strani Zagreba. Iz igre je odšla številka 14 Nikolina Tvorič in to je sedaj sijajna priložnost za rokometašice iz Maribora, da naredijo višek v napadu ter tako pridejo do kakšnega zadetka. No, tale memorial je tudi odlična priprava za obe ekipi, da se pripravita na prihajajočo sezono. Domače rokometašice, torej ženski rokometni klub Branik, bodo prvo tekmo odigrale v gosteh proti Velenju, to je 19. septembra. Naslednji teden pa bo sledila prva domača tekma proti ekipi Jadran Blumarin. Medtem Stela Mateša za 15. gol domačih. No, takoj teden potem pa bo ekipa iz Branika odpotovala v Ljubljano. No, medtem pa vidimo počasni posnetek dveh prejšnjih akcij obeh ekip, ki danes kažeta kvalitetno igro in se borita za dobro pripravo na prihajajočo sezono. Sodnik je ponovno prekinil čas, kajti nekatera izmed gostujočih rokometašic je obležala na tleh. Je pa to sedaj nova priložnost za domačinke, da pridejo do kakšnega zadetka. Željeva. Pastela Mateša vrača Željevi. Strel, vendar ponovno prekršek. Tokrat nad Tjašo Trobas. Željeva podaja tam naprej proti svoji soigralki v napadu, vendar rezultat ostaja pri 19-15, ostaja pa prav tako žoga pri domačinkah. Gomilškova je poskušala s prodorom, ponovno je skupila, ko sta v njo trčili dve nasprotujoči rokometašici. A to vsekakor ni prijetno. Tukaj vidite, ob njej stojita nasprotujoči rokometašici, ki sta se tudi športno opravičili. To sta številka 8, torej pri ženskem rokometnem klubu Lokomotiva Zagreb. Ana Ulašič in Ivana Krešič. No, medtem pa torej sledi nova minuta odmora na pobudo enega izmed trenerjev. Tukaj sedaj na naših zaslonih vidite rokometno ekipo Branik pod vodstvom trenerja
Nikole Bistroviča, ki sedaj daje napotke svojim izbrankam, kako pristopiti v zadnji del tega drugega polčasa. Vse kaže, da se bo torej ekipa iz Zagreba vendarle uvrstila v finale, oziroma vsaj možnosti so zelo velike, čeprav je do konca še dovolj, da tudi rokometna ekipa iz Branika pride do izenačujočega izida. No, sirena pa je že se oglasila, tako da se boste sedaj obe ekipi morali vrniti na igrišče in spremljali bomo nadaljevanje tega drugega polčasa, ki bo dal tudi na koncu zmagovalca oziroma zmagovalno ekipo, ki bo šla v finale v boj za pokal za prvo mesto. Rezultat še vedno na strani Zagrebčank, naše pa so tiste, ki bodo začele napad po tem timeoutu. Delilec pravice je že dal znak in srečanje se nadaljuje. Mateša. Odzeta žoga strani Zagrebčank, to je sedaj priložnost za nov protinapad. In žoga je šla z ene strani v drugo. Zagrebčanke niso znale izkoristiti tele akcije in ponovno so na potezi Branikovke. Mateša proti Kreftovi, ki vrača Mateševi, pa zdaj Gomilškova. Gomilškova poizkuša samostojnim prodorom in strelom proti vratom, vendar dobra blokada, še prej pa prekršek in ponovno bodo na potezi domače rokometašice. Mateševa zdaj poizkuša s prodorom. Tudi Mateševa ni uspela prebiti, ponovno pa so naredile prekršek Zagrebčanke. Željeva poizkuša zdaj s prodorom. Še vedno Željeva, na to pa tam strel in nov prekršek. Ja, kar agresivne so torej rokometašice iz Zagreba. Zdaj bodo zaradi tega tudi kaznovane 7 metrov ko strani Stele Mateša. Do konca ni več veliko, še dobrih 7 minut. Tudi Mateševa pa je sedaj zgrešila. Ja, tega sicer v prvem polčasu nismo bili vajeni, kajti Mateševa je kar dobro opravljala naloge 7 metrov, zdaj pa je torej ubranila oziroma preprečila nasprotujoča branilka mreže. Nov strel proti vratom in odlična obramba strani domače vratarke Abramovičeve. Potem pa je bila primorana narediti prekršek Željeva po napaki oziroma napačni podaji in zdaj bo sledila kazen. To je prosti strel strani Zagrebčank, ki nadaljujejo s tole akcijo Čalošičeva. Krešičeva predaja ponovno nazaj, zdaj je pri žogi Čalošičeva. Zdaj pa nov protinapad za domačo ekipo iz ženskega rokometnega kluba Branik. Vendar tudi ta akcija se je izjalovila. Zdaj domačinkam že teče voda v grlo, kajti potrebno bo zadeti 4 zadetke, ukolikor želijo priti do izenačenja, pri tem pa ne smejo prejeti nobenega zadetka. Ampak to bo izjemno težko potem, kako dobro se postavljajo in organizirajo svoje akcije nasprotnice iz Zagreba. Čalošičeva proti levi zunanji, ki strelja proti vratom, vendar odlična obramba tokrat strani Abramovičeve, potem ko je poskušala potrditi svojo natančnost Ivana Krešič, vendar brez uspeha. Zdaj pa Željeva poizkuša s prodorom, bila je zaustavljena in žoga ponovno po prekršku pripada Mariborčankam. Stela Mateša predaja proti Željevi, zdaj je to priložnost, tam je poizkušala številka 7 pri Mariborčankah Tjaša Trobas, vendar tudi tokrat brez uspeha. Kar nekaj akcij je sedaj splavalo po vodi, tako na eni kot na drugi strani. Še vedno pa rezultat 19 proti 15. Smo pa v 46. minuti. Naj torej še enkrat poudarim, da
Tale obračun traja 50 minut in ne 60, kot smo pri rokometu vajeni, kajti tole je prva polfinalna tekma in organizatori so po svoje vse skupaj priredili, medtem pa vendarle zadetek strani Zagrebčank za 20-15 in zdaj so branikovke že v težjem položaju, ampak punce so dvignile glavo in verjamem, da bodo lepo samozavestno nadaljevale, kajti nimajo se česa sramovati, izgubljajo proti ekipi, ki je lani nastopala v Ligi prvakin in zaenkrat, če upoštevamo torej tole dejstvo, da ima Lokomotiva Zagreb tudi evropske izkušnje, potem zaenkrat našim branikovkam kaže zelo dobro. Medtem pa je zadela Tina Gomilšek. Rezultat je 16-20, sodnik je bil primoran ponovno malce prekiniti čas. Zdaj pa rezultat 4+ za Zagreb. Do konca ni več veliko, zdaj bi morale naše malce bolj agresivno pristopiti in poskušati odzeti žogo Zagrebčankam, ki bodo morale zdaj počasi zaključiti tole akcijo. Tukaj zdaj poizkuša Krešičeva, Krešičeva predava Kalausovi, Kalausova se bo odločila za strel, še prej je bila. Ne, tukaj ni bil prekršek, temveč nepravilno vodenje strani Krešičeve in žoga bo pripadala Mariborčankam, ki morajo sedaj zadeti. Odlična poteza strani Gomilškove, ki pa je prav tako očitno naredila korake po mnenju sodnika in zato so sedaj na potezi Zagrebčanke, ki vstopajo v zadnji dve minuti tega drugega polčasa z rezultatom 20-16. Torej vse kaže, da bodo Mariborčanke dobile tisti slabši par od Zagorja in Trešnjevke Zagreb in tista ekipa, ki bo v tistem paru izgubila, se bo z branikovkami borila za tretje mesto, Zagrebčanke pa očitno napredujejo v finale in se bodo potekovale za najboljšo ekipo na tem turnirju. Ja, tukaj pa še enkrat, torej strel z prejšnje akcije, ko je zadela Čalušičeva in rezultat je sedaj 21-16. Nov prekršek nad kapetanko domače ekipe in žoga pripada Mariborčankam. Ja, zanimivo, Mariborčanke še vedno samozavestno nadaljujejo in si želijo zadetkov, potem ko najverjetneje vedo, da bo tale rezultat težko loviti. Kot sem pa že omenil, pa je tudi takšen rezultat za ženski rokometni klub Branik iz Maribora. Vsekakor prej dober kot slab, kajti dobro so se borile in kljubovale ženskemu rokometnemu klubu Lokomotiva Zagreb. Pravzaprav tudi večino prvega polčasa so bile izenačene z omenjenim klubom. Na to pa je vse skupaj malce popustilo in v drugem polčasu so bile Zagrebčanke za odtenek boljše. Posledica tega pa je rezultat 22-17, kot ga tudi vidite na semaforiju. Do konca pa ni več veliko, zgolj 20 sekund in konec današnjega srečanja. Zdaj tam Stela Mateša poizkuša, Mateševa proti Gomilškovi, ali je to priložnost za kakšen končni zadetek? Ne, čas se bo iztekel, sedaj bodo poskušale se s kakšnim hitrim strelom, gostujoče, rokometašice, tako je in ob tem trenutku konec današnjega srečanja, ki so ga dobile Zagrebčanke z 22-17 in zato se zasluženo selijo v finale. Mariborčankam pa ostaja tekma za tretje mesto. Hvala za vašo pozornost in spremljajte športne dogodke na BK televiziji tudi prihodnje tedne, ko bomo torej spremljali ali prvo slovensko futsal ligo ali prvo slovensko rokometno ligo v ženski konkurenci. Lep pozdrav in nasvidenje.